Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže? Ja, za danes sem pripravil dve temi plus eno pogojno, ki jo bom uvodoma omenil iz čisto osebnih egoističnih razlogov. Pa tudi zato, ker je dobro, če bi to upoštevali vsi v družbi. Včeraj je bila ena posebna seja, ki jo je sklicala Levica, levi fašisti in so govorili o neonacistih. Tam je nastopil minister Vasko Simoniti in jim povedal nekaj zanimivega, reakcije in kaj pomeni v nadaljevanju oddaje. Druga stvar je pa, včeraj je portal Necenzurirano, ki sem ga ravno včeraj jaz razkrinkal, da so to navadni lažnivci in da lažejo, se spomnite se zgodbe v zvezi z papežem, pa ni to edina, ki so lagali, razkril, da se Janez Janša slikal z Božom Dimnikom. O tem naprej, uvodoma. Pa tako, vem, da vam grem na živce, ki govorim o cepljenju, pa o epidemiji, pa o covidu in tako naprej. In marsikdo, ki sicer se strinja z mano, se ne strinja s tem, da se treba cepiti. Evo, zdaj vam razložil zelo jasno. Ni se vam treba cepiti. Ampak sprejmite odgovornost in delite to na tak način, da ne boste ogrožali drugih. Glejte, moj oče je danes imel, je bil naročen na operacijo v bolnici. Pripelil sem ga in kaj smo ugotovili? Da ga ne morejo sprejeti. Zakaj? Zato, ker nimajo ljudi, da bi izvedli operacijo, ker morajo biti na COVID oddelku. Zdaj pa tako. Stroka, karkoli si mislimo o njem, prav ali nima, je rekla, cepte se, ker s tem zmanjšamo možnost okužb. Če se kdo odloči, da se ne bo cepil, se držte predpisov, noste masko, razkužujte, držte razdaljo. Tudi, če ste cepljeni, to počnite, itak. Ne? Zdaj pa tisti, ki nič od tega ne spoštujejo, pa kar se mene tiče, nimajo pravice prek vrste iti v bolnico, tudi, če zbolijo. Tukaj sem pa zato, ker moj oče ne more biti operiran. Zakaj? Zato, ker nekdo ne želi spoštovati ukrepov. Pejte se solit. Če bilo po moje, ne bi država zapovedovala, da se moramo cepiti, ne bi država zapovedovala, da moramo nositi maske, ne bi država zapovedovala karkoli v zvezi z našim zdravjem, ampak bi imeli lepo tržni sistem, zavarovalnice in veste, kaj bi se zgodilo tistim, ki se nočejo cepiti, če bi imeli tržno zavarovalništvo za zdravje. Zavarovalnica bi rekla, če se ne boš cepil, boš plačal dvokratno ali pa trikratno premijo. Pa se pa sam odloč. In to bi bilo prav. Nosimo posledice za svoje odločitve. In nikar naj naše odločitve ne vplivajo na zdravje drugih. To je to za uvod. Osebno mogoče ne bi smel uporabiti, ampak dejte razmisliti. Se nočete cepiti, spoštujte ukrepe. Če pa ne spoštujete ukrepe in se nočete cepiti, pa bom rekel, ne bom rekel, vete, kaj si mislim o tem. Noste posledice. Ne hodite prek vrste v bolnico. Čakite, da bojo vsi uni, ki so naročeni pred vami, prišli na vrsto. Vi, če boste imeli pa težave z dihanjem, pa niste spoštovali ukrepov, pa se nočete cepiti, pa to vaš problem. Ali pa plačite masne denarje. Zdaj pa, včeraj odbor, ekstremna levica, levi fašisti skličejo sejo, ba je blazen problem neonacizem. Od ministra hočejo, da se opredeli do neke izjave, da ima nekdo rad Hitlerja. In minister jim odgovori, kako gleda na neonacizem. In fašizem da ali ne? Lejte, fašizem, komunizem in nacizem so ista plat zločinskih ljudi, ki so zavestno peljali do tega, kar so peljali, zato se do fašizma... Tukaj govorimo o društvu, ki se peča s hitlerjanstvom. Bog mi je rekel, ne se opredelim do fašizma ali ne. No, do Hitler je heroj, do tega se opredelite, do društva in do teh ljudi, ki to izrekajo. Poslušajte, zdaj se morate malo zmeniti med sabo, ne? Pejte ven, pa se zmenite, kaj hočete. Gospod je rekel, in on je poslanca, on je ljudstvo, ne mu odgovorim, jaz kot ne ljudstvo, pravzaprav, da se opredelim do fašizma ali ne. Jaz se opredeljujem jasno do fašizma, nacizma in komunizma kot treh zločinskih režimov in sistemov, ki so med seboj popolnoma primerljivi in konc koncu tudi izvirajo iz istih logov. Evo, v čem je problem slovenske levice, slovenskih
levih fašistov, jih lahko mirno tako imenujemo. Opredelite se do neonacistov, do slavljenja Hitlerja. Ni problem. Obsojamo, vsi obsojamo, jaz obsojam. Nacizem, katastrofa, obsodbe vredno, kdor to slavi, sramota. Opredelite se do fašizma, do Mussolinija. Obsojam. Katastrofa, sramota, zločin, ne vem, vse negativne pridevnike dan k temu. Komunizem je pa isto. Zločinski krši človekove pravice in spada v isto kategorijo. Hoppa! In Nataša Sukič, ne. Opredelite se sam do Hitlerja, ne do komunizma. Dragi moji, zločin je zločin. A ga je naredil Stalin, Tito, Mussolini, Hitler, tuj! Ampak ne, mi imamo ljudi v parlamentu, ki pravijo, da je komunizem v redu. Da je mučenje ljudi na golem otoku pa v raznih zaporih zaradi ideoloških razlogov, ker nasprotujejo naši revoluciji, v redu. Da je ubijanje ljudi zato, ker nasprotujejo revoluciji in komunizmu, v redu. In niso sposobni zločinu, kršenju človekovih pravic, reči ne. In potem kličejo ministra, da se opredeli do neonacizma in reče, zločinski sistem obsojam, ne, ampak ne smeš reči, da je to tudi komunizem. Bravo, Nataša Sukič, razkrinkali ste se do konca. Ni nobene razlike. Hitler, Mussolini, Stalin, Tito, Mao Tse-tung, ni nobene razlike. Zločin. Zločin, kršenje človekovih pravic, zlorabljanje ljudi in tako naprej, diktatura, vse to je zavržno. Pika. No, zdaj pa nekaj o Antifa. Antifa. Kaj se zgodi, ko minister omeni Antifo? Prosim, kaj čakate? Dejte noži za Božjo voljo prijave, naj se to uredi, naj se sankcionira in izpelje dokončno. Kdo za Božjo voljo pa želi, da imamo stranke ali gibanja Antifa, ne vem, kaj ste še omenili, kjer so še te ta neonaciste in podobne. Ja, za Božjo voljo, jasno, proti sem, absolutno, odločno, jasno in nedvoumno proti. Vi ste torej proti gibanju, ki je antifašistično, zanimivo. Meni zanima, kolegica, proti antifašističnemu gibanju ste rekli, da ste antifa je antifašizem. Antifa je gibanje. Ja, a res. No, minister je rekel, da je proti neonacizmu, to je v redu, je rekel, da je proti antifi, ne, antifašizem. Kaj je danes antifašizem? Poglejmo ta posnetek iz miroljubnih protestov, ki jih organizira slovenska levica, ki jih organizirajo levi fašisti. Antifa. Glejte, kako to zgleda. To je Antifa. To so novodobni antifašisti. Drhal, ki ruši ograje, napada policiste in tako naprej. To je Antifa. Spoštovana gospa Sukič, to niso antifašisti, tisti, ki so se vreli proti fašizmu. To je levi fašizem, nevaren. Pa sem pokazal sam nekaj iz Ljubljane po svetu. Kurijo, pretepajo, uničujejo, razbijajo in tako naprej. Antifa je zločinska teroristična organizacija, ki ruši vsako demokratično oblast. In spada v isti koš kot neonacizem. Pika. No, zdaj pa gremo naprej. To je pa, tako bom rekel, spet primer medijske manipulacije par excellence.
ne, pojavljale so se slike Janeza Janše z Božom Dimnikom na jahti, na Marčičevi jahti. Pop TV, 15 minut, tema, da gate trga. Dobar večer. Razkrivamo fotografije, ki kažejo, da se predsednik vlade Janez Janša in podjetnik Andrej Marčič nista srečevala samo na ključno, kot je po razkritju fotografij druženja na golfu na Mauriciju dejal Marčič. Še več, Janez Janša, ki na naše vprašanje danes ni odgovarjal, je bil, kot kaže, leta 2016 kot takratni opozicijski poslanec v državnem zboru na Marčičevi jahti. Tam pa je bil tudi eden najvplivnejših lobistov Božo Dimnik, katerega hči je ena največjih dobaviteljic v slovenskem zdravstvu. Razkrili smo fotografije, da se je opozicijski poslanec družil z Božom Dimnikom in z Marčičem. V čem je problem? Oba sta dobavitelja državi, ampak je prepovedano se družiti z ljudmi, ki poslujejo z državo. Sploh, če si opozicijski poslanec, ki nimaš nobenega vpliva na dobave. A hočete povedati, gospod Slak pa Pop TV, da je gospod Božo Dimnik kriminalc? Da je gospod Marčič kriminalc? Ne, niso, ker niso obsojeni, ne vem, kaj so narobe naredili. So pa veliko poslovali z državo, s tem se pa strinjam. Ne, in v čem je problem, v čem je afera? Gospod Božo Dimnik, jaz vam povem, da ima on slike z vsemi predsedniki vlad, da ima on slike z vsemi pomembnimi politiki. On je lobist. In družiti se z Božom Dimnikom ni nič narobe, razen če hočeš prikazati Janeza Janšo, kot ker je bil na eni jahti, je šel pač, ali pa Marčič. Marčič ima firmo Marant, ki res drži več kot 100 milijonov, je poslovala od leta 2003. Ampak poglejmo, kako se manipulacija nadaljuje. A kot zasebnik je Marčič od leta 2003 zaslužil več kot 100 milijonov evrov javnega denarja. Ja, več kot 100 milijonov evrov javnega denarja je podjetje Marant od leta 2003 dobilo od države, državnih podjetij in tako naprej, vsem iz javnih sredstev. Ne? Zdaj, in ker se je Janez Janša z njim družil dvakrat, trikrat, petkrat, nepomembno, ga zdaj skočil prikazati, da mu je on zrihtil posel. Zdaj pa poglejmo, ali je podjetje Marant začelo poslovati z državo leta 2004, ko je prišel na oblast Janez Janša. Ne. Lejte, gledajte v Erar.si, upišete Marant in dobite vam podatke. Pred 2003 ni, od 2003, leta 2003, ko je bil na oblasti Anton Rop, LDS, je podjetje Marant državi, od države prijelo oziroma dostavilo storitve, opremo in tako naprej v višini 3,7 milijona evrov. Se pravi, poslovanje s podjetjem Marant ni začel Janez Janša, ne? Ampak LDS. In potem bom šel zdaj po letih, koliko milijonov na leto pod različnimi vladami je dobilo podjetje Marant. 2004, 4 milijone 800. 2004 je prevzel Janez Janša konec leta oblast. Se pravi, 4 milijone 800 je šlo iz naslova Toneta Ropa. 2005, 5800. 2006, 800. Govorimo o milijonih. 7, ponovno 8 milijonov 100. Leto 2008, 7 milijonov 800. Potem pa pride Borut Pahor. Se še poveča. 8, 200. Pa 6, 600 leta 2010, pa 2011, 7, 700. Pa leta 2012, se pravi, kdo je bil 2012 na oblasti? Janez Janša. Pade na 4, 800. 2013 pride Alenka Bratušek, gre na 8800, rekord do zdaj, rekord vseh časov pod Alenko Bratušek, pa leta 2014 5800, pa leta 15, to je pa že Miro Cerar, 8 milijonov 400,
pa leta 16 Miro Cerar 5 milijonov 400, pa leta 17 7 milijonov pa pol, pa leta 18 Cerar Šarec 7 milijonov 400, leta 19 Šarec 7 milijonov 300. Spoštovani, problem je Janez Janša. Rob, Šarec, Bratušek, Cerar, ni problema. Ampak z analizo bom nadaljeval, zato da boste videli, kako se manipulira. Ker jaz iz tega prispevka nisem videl, da je bilo karkoli narobe. Kakršenkoli indic, recimo, podjetje Marant ni poslovalo z državo, ker je bil Janez Janša na dopustu z Marčičem, je začelo naenkrat poslovati. Ne. So bile kakšne spremembe? Ja, sprememba je bila leta 2012, ko je bil Janez Janša, padlo je skoraj za polovico poslovanje z podjetjem Marant. Ampak on je bil z njim na Mauriciju, pa ne vem, na neki jahti, pol 2016 in tako naprej. No, gremo naprej. Res je, da je bil Janša v času teh fotografij v opozicijski poslanski klopi, a z vplivnežema, ki sta zaslužila milijone na račun javnega zdravstva, se ni družil prvič, da so na eksotičnem Mauriciju v mondenem petzvezdničnem letovišču najmanj dvakrat skupaj igrali golf, kot so razkrili na portalu Necenzurirano. Na portalu Necenzurirano. Kot so razkrili v Pavlihi, ali pa ne vem v kakem neverodostojnem časopisu. Ampak res, da se je Janez Janša leta 2016, ko so nastale te fotografije, mimo grede, ki so zelo zasebne in ne vem, zakaj se objavljajo, ampak okej, bil opozicijski poslanec, ki je imel, vete koliko vpliva leta 2016 na to, kdo bo dobavljal zdravstvo? Nič kot opozicijski poslanec. Ampak se je že kdaj prej z njimi dobil. Pa kaj? Vem, napadli me bote, branim Janeza Janšo in ne vem tako. Dejte mi nekaj povedati. Opozicijski poslanec gre in se druži z enim podjetnikom, ki posluje z državo. Posluje že leta in leta z levico. Ga je pripeljala, z njimi je posloval in posluje naprej. Mogoče pa dela dober, ne vem. Mogoče so ga vzeli, zato ker je bil najcenejši. Ne vem. Ampak v posle z državo ga ni pripeljal Janez Janša. Ampak levica. Levica, mislim, LDS, SD, Desus, stranka Alenke Bratušek, ki še ni bilo pozitivna Slovenija in tako naprej, ne? Gospod Božo Dimnik je lobist. To ni nezakonito. Z vsemi sodeluje. Ne? Ampak problem je, ker je bil Janez Janša v nekem trenutku na tej ladji, nima nobene možnosti odločati, a bo Marčič dobil posel ali ne. No, gremo naprej. Zdaj pa je treba pokazati, da je pa Janševa vlada neki posebej dala neke priložnosti Marandu. Še več, kdor za razpis ni vedel naprej, je imel torej za prijavo na voljo le 48 ur, so razkrili na portalu Necenzurirano. Za prenovo podatkovnega centra in nadgradnjo varnostnega arhiviranja je Marčičev integralis kot edini prijavljen v času Janševe vlade prejel dobrih 1.300.000 evrov. Pač bil je razpis in rečejo na podlagi portala Necenzurirano. Baba Vanga je rekla, ne? Astrologi so povedali, Jože je rekel, da bo jutri tako pa tako. Ne? Prvo, jaz ne razumem enega pro plusa, da se sklicuje na en najbolj neverodostojen portal v Sloveniji, kjer se dokazano laže. Ampak imeli so, kdor za razpis ni vedel, imel le 48 ur. Se pravi, vi trdite, da je nekdo vedel za razpis. A imate dokaze za to? Božo, upam, da jih boste tožili. Božo Predalič namreč. Ne? In gremo naprej, spet delamo afero, neko druženje z Božom Dimnikom. Božo Dimnik je obsojen kriminalec, ki
je golfal državo in sedil v zaporu? Ne. Božo Dimnik je registriran lobist. Pop TV pa ne žiga. Očitno pa se predsednik vlade Janez Janša z lobistom Božom Dimnikom ni družil samo na jahti leta 2016, ampak kot kažejo fotografije, ki smo jih dobili tudi v prijetnem domačem vzdušju. Podjetja Dimnikove hčerke Diane pa so ena največjih dobaviteljev v zdravstvu. Aha, se pravi, Janez Janša se je družil z Božom Dimnikom leta 2016, njegova hči je pa največji dobavitelj zdravstvene opreme. Ok, drži. Kakšna je povezava? Poglejmo graf. Graf podjetja hčere Boža Dimnika kaže, tako na oko se vidi rast od leta 2003 poslovanja z državo. V mesti je ena špica, nepomembno, ne vem, kaj je bilo, nisem šel raziskovati, ampak ne glede, katera vlada, čigava vlada je. Poglejmo. 200 tisoč so začeli dan in posel je rasel vsako leto. Se je korupcija začela tukaj. Kdaj se je začela? Ne. Tukaj le. 2020. A ne? Zakaj? Ker vemo, ker je Janez Janša. Tole, 2017, kdo je bil? Lejte te skoke, Miro Cerar. Lejte, korupcijo morate dokazati, ne pa sam na suho nabijati. Ne? In zdaj, če pogledamo še eno stvar, vrnem se na Marčiča in na Marant. Se pravi, leta 2020 je podjetje Marant bilo ugasneno, ukinjeno in tako naprej, in je Marčič začel poslovati s podjetjem Integralis za državo. Zdaj pa poglejmo to. Leta 2020 je do marca bila, katera vlada? Marjan Šarec. Za podjetjem Integralis je naredila poslov 3 milijone 800. Do marca, prve tri mesece. Od marca naprej je bila pa Janša vlada, ki je pa naredila 4 milijone. Se pravi, v 9 mesecih skoraj toliko kot Šarec v 3. Potem pa pride leto 2021, to je pa letošnje leto, ne, ko je pa samo Janševa vlada, in glede na pretekla obdobja, od 3 milijone pa vse do 8 milijonov 800 pod Alenko Bratušek, koliko je do danes prijelo podjetje Integralis, bivši Marant? 8 milijonov, 9, 10? Ne. Niti milijon. 848 tisoč. Ne, ampak mi moramo nabijati in iskati problem tam, ki ga ni. Oziroma, tako bom rekel, ne vem, mogoče je problem. Ampak dejte kaj konkretnega, razen to, da ste dobili ene slike, ki ne povejo nič drugega kot to, da so se ljudje družili. In jaz mislim, da ni nezakonito se družiti. Te slike so pa lahko prišle iz dveh naslovov. Ali od gospoda Boža Dimnika, zdaj bo izdal knjigo, pa jih je noter objavil, ali pa od hčere Karla Rjavca, ki jih je ukradla bivšemu možu, a ne? Ampak gremo naprej, na hiter, kaj pravijo še na Pop TV-ju, ker je treba afero delati 15 minut nažiganja zaradi ene slike, ki je objavil lažnivi portal Necenzurirano. Vplivni lobist ve, kaj govori. Njegova hči Diana Dimnik je del 6 podjetij, ki se ukvarjajo z medicinsko opremo, njenim razvojem, samo medicino in celo nepremičninami. Kot nadzornica in družbenica stoji za podjetjem Medias International, ki je od leta 2003 do danes s prodajo medicinskega materiala v javnem sektorju zaslužilo več kot 206 milijonov evrov. Sem razložil. Podjetje Diane Dimnik, konstantna rast, sodelovanje. A je odzadi korupcija ali ne? MPU, razište! Če korupcija odzadi, mi je vsejen, s kom je bil kdo na kaki jahti. Ampak nehite delati političnih zdrah, pa si nekaj izmišljevati.
so kradli, zapret. So podkupovali, zapret. Sam, da pa nihče ne sme delati z državo. Dejte raziskovalni novinari kaj najdete. Ne pa nekih starih slik iz leta 2003, 2016 in tako naprej, vse čas, v katerem je bil Janez Janša opozicijski poslanec. Vemo, zakaj gre. Ne? Vaš financer, Martin Odlazek, vaš patron, se je pač prodal levici in zdaj bo vse naredil, da bi oni prišli na oblast. Pa vsi vemo, kdo je kradel. Ne? In dajmo še zadnji posnetek pogledati, da boste videli nesmisel tega početja. Kot rečeno, sta fotografiji nastali januarja 2017, isti mesec, ko so v Janševi SDS takole na spletni strani obljubili, da bodo člani in članice odbora za zdravstvo na seji obravnavali dve priporočili, ki so jo v proceduro vložili v poslanski skupini SDS, in sicer glede poslovanja javnih zdravstvenih zavodov in korupcije v zdravstvu. In naprej navajam, v poslanski skupini SDS menimo tudi, da je neurejeno financiranje in spremljanje nabave medicinske opreme eden glavnih razlogov za vedno večje širjenje korupcije v zdravstvu. Evo, ajde, dajte mi razložiti, spoštovani gospod Slak, spoštovani vrhunski raziskovalni novinarji na ProPlusu. Fotografiji sta nastali v času, ko je SDS zahtevala transparentno naročanje. Kakšno povezavo ima to? Kakšno povezavo ima razen metat drek v ventilator, pa naj pošprica vse, kaj bo jim pršli. Sramota za novinarstvo in samo dokaz, da ste antifašisti vsi po vrsti. Deklaratorno, v resnici ste pa levi fašisti sami. Ker rušite in blatite vse po vrsti. Brez dokazov, nič. Dokaz je fotografija. Vam bom nekaj povedal. Družite se z veliko ljudmi, vsi politiki. In to je normalno. In če je dokaz, da si se z nekom družil kriminal, lejte, vsi bi morali biti v zaporih. Ampak ne bom nadaljeval, ker je čas moj potekel, tako da, drage državljanke, dragi državljani, hvala, da me spremljate. Lahko noč, vidimo se jutri v živo.